Zadržite dih in štejte. Gostja oddaje Liki drži dih 4 minute in pol, pravi, da lahko to doseže prav vsak. Po eni uri vaje s tehnikami sproščanja lahko zdržimo že skoraj 2 minuti. Zakaj pa rabi sprostitev? Ker je akademskih 15 preprosto premalo. Sem Tjaša Očakar, raziskovalka na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani na oddelku za sociologijo. Ukvarja se z vprašanji migracij, študijami meja in državljanstva ter z diskriminacijo. Za diplomsko delo Izbris ali prenos, boj za interpretacijo izbrisanih je prejela tudi študentsko Prešernovo nagrado Filozofske fakultete. Zdaj doktorica sociologije kulture možgane v prostem času bistri s potapljanjem. Od nekdaj sem pač bolj študiozen tip, no dosti za knjigami in računalnikom, ampak sem vedno rabila pač neko rekreacijo, pač neko odklop. Se mi zdi, da pač tudi možgani bolj delajo, dobiš kakšne nove ideje. Tjaša Učakar se potaplja šele 4 leta. Pripoveduje, da predtem ni bila niti navdušena kopavka. Ta moja zgodba res ni neka tipična zgodba otroka, ki je bil celo otroštvo na morju in se potapljal za školjkami in tako naprej. Jaz sem sicer od nekdaj imela rada vodo, sem jo gledala od daleč, ni pa, da bi preživljala svoj prosti čas na morju, nisem se niti rada preveč kopala. Vse dokler se ni odločila, da želi izboljšati plavalno tehniko. Na tečaju plavanja so jo izvali naj pod vodo z eno sapo preplava eno dolžino, torej 25 metrov. Sem rekla, ne, to je nemogoče, kako pa to sploh zdržiš. Ampak sem potem poskusila in je kar šlo. Ne vem, čist drug svet se mi je odprl, nek mir, tišina. Takrat sem ravno zaključvala svoj doktorat na fakulteti in me je toliko potegnilo, da sem potem poskušala pač sama še mal, pa še mal del, pa še mal del. Potem je po naključju naletela na reklamni plakat Sarah Campbell, takratne svetovne rekorderke v potapljanju na vdih v globino. Udeležila se je predavanja in športnica jo je svojo karizmo in umirjenostjo popolnoma prevzela. Sem pač začutila, da jaz tudi nekaj tacga rabim, pač nek popoln odklop od stresa, od maila, od telefonov, pod vodo noben ne govori, noben nič noče od tebe, tam si sam. Kontaktirala je organizatorje predavanja, da bi izvedela več o potapljanju v globine, ti pa so jo povabili na tečaj k našim južnim sosedom. Na odprto morje, globoko in neznano. Sem šla, nisem vedela sploh, v kaj se spušča, mene je bilo še morja strah v resnici, da prvič nas je inštruktor pač posedil, da nam malo razloži, kako bo tečaj izgledal in je rekel, da bomo šli zdaj pa s čovnom na odprto morje mal in če bo koga strah, ne iti tam v vodo, ker se ne bo več videl tal, bo tema pa tako. Seveda so bi roke v zrak, ja, mene bo strah nekako, tako da verjetno si je mislil, joj, to bojo pa težave. No, ampak potem smo šli, prvi dan sem se potopila na 12 metrov na koncu tečaja, po 6 dneh na 27, tako da ta strah je nekako kar zginil sam od sebe. No. Globinski potopi so v resnici zelo kratki. Na 50 metrov se potopiš v manj kot 2 minutah. Obstaja pa tudi statična apnea, pri kateri držiš sapo in le lebdiš na vodni gladini, pripoveduje. Potapljanje je bolj zahtevno, saj je treba izenačevati pritisk, ki se z globino veča. Tjaša Učakar pravi, da je lepota tega športa prav umirjenje telesa in duha. Ko pridejo stvari, ki so težke, se jih ne da zborbati. Ne moreš se napeti, pa se še bolj boriti, pa se bom stisnil, ampak ravno obratno. Ja, te uči, kako se pač v stresnih situacijah sprostiš. In ves čas potopa, ko v bistvu čutiš vedno večjo pač to težo globine, se ji moraš znati prepustiti, se še bolj sprostiti, a ne začutiti svoje telo. To je lepota tega športa, ki ti pomaga potem tudi v vsakodnevnem življenju se nekako soočati s stresom lažje, ne? Ker vsi smo navajeni, da ko pride neka stresna situacija, se radi zakrčmo, potem je pa vse še težje. Ne? Nekdanja državna prvakinja v bazenskih disciplinah je danes inštruktorica potapljanja na vdih. Pripoveduje, da je pisano morje čudovit pobeg pred bazeni, v katerih se potaplja v zimskih mesecih. Ja, v bazenu ploščice štejemo, ne? Ampak en slaven rek skuba potapljači se potapljajo zato, da gledajo okrog sebe, potapljači na vdih se pa potapljamo zato, da pogledamo vase. Telo zaradi tega, ker nima kisika, začne pač optimizirati svoje delovanje. Ne? Nehamo se ukvarjati s stvarmi, ki so nepomembne. Možgani se malo umirijo, ne? Um se umiri. Res moramo popolnoma fokusirati na to, da izrabimo kisik, ki ga imamo v telesu, pač najboljško, kar se da.
Potapljanje v globino je nepozabno in intimno doživetje. Tam od 15 metrov nekje globine naprej začne telo postane negativno plovno, se pravi nas ne nese več proti površju, ampak nas začnemo tonti in počasi začenjaš dobivati občutek padanja, ne, ki je pač čudovit. Jaz ne vem, če že kdo, ki je to doživel, potem lahko nehal s tem. Čutiš tako neskončno povezanost s svetom, z naravo, kada te morje tako res lepo objame, globi, ko greš, pač močnejši ta objem. Tako da je nekaj, mislim, res najbolj čudovitega na svetu. In potem se pač obrneš in se vrneš nazaj proti svetlobi, proti prijateljom, ki te gor čakajo, gledajo, če si v redu, ti pridejo nasprot, zadnje metre pač odplavajo s tabo zaradi varnosti, prideš na površje, spet ta prvi vdih je tako, kot da bi se ponovno rodil. Na površje se vrneš z neumnim, a zadovoljnim nasmeškom, opisuje v smehu. Občutke bi lahko primerjali z meditacijo. Možgani preverjajo telo, sproščajo mišice in izenačujejo pritisk v ušesih. Strahovi morajo izginiti in prav zato je tako navdušena potapljačica. Nekatere je strah javnega nastopanja ali kakih drugih izzivov, sama se je soočila s strahom pred globino. Vsi te strahovi, se mi zdi, so večinoma povezani z nečim neznanim in z občutkom, da nekak nimamo kontrole nad situacijo. In nas to nekak straši. Ne. Kar se meni zdi, da v teh situacijah pomaga, je, da probamo nekak ta strah obrniti v radovednost in poskušamo pač z nekim odprtim umom pogledati na to, spet, da se ne zakrčimo, da se probamo takrat odpreti, sprostiti, pa iti skozi to. Ne. A vidite, kakve usporednice sociološkega vidika recimo strahom pred migracijami? Pri migracijah je to tipičen primer. Ne. Tukaj se soočamo spet z nečim tujim, prihajajo ljudje, ki so drugačni od nas, ki imajo pač mogoče drugačno kulturo, drugačno zgodovino. In ja, ponavadi je strah tisti, ki naredi pač neko to zaprtost družbe. A ne? Večinoma ljudje, ki se srečajo, ki imajo na koncu nek stik s temi ljudmi, niso več tako negativno nastrojeni in začnejo sprejemati, ker pač vidijo v teh ljudeh enake ljudi, kot smo mi. A ne? Vsi si želimo pač nekega mirnega sobivanja, ljubezni, ta strah se pa napihuje, izkorišča čist druge namene, a ne, ker prestrašenje ljudi je veliko lažje manipulirati in preusmerja tudi pozornost od nekih aktualnih družbenih problemov, ki jih mogoče imamo kot družba, na tujce, ki prihajajo, ker je to bolj enostavno. Raziskovalka in potapljačica meni, da bi se moral prav vsak kdaj potopiti vase in razmisliti o svojem početju. Nad ali pod vodno gladino.